Lepo pozdravljeni. V ponedeljek so ob 1734 PCR testih potrdili 88 okužb z novim koronavirusom. To je največ potrjenih okužb na dan po 17. juniju. Sedemdnevno povprečje števila novih okužb znaša 54, število aktivnih primerov pa se je po oceni NIJZ-ja zvišalo na 799. Tri osebe so odpustili iz bolnišnic. Umrl ni nihče. Po podatkih NIJZ-ja je 14-dnevno število potrjenih primerov okužbe na 100 tisoč prebivalcev 37. S prvim odmerkom cepiva proti COVID-19 je bilo doslej cepljenih več kot 875 tisoč oseb, z vsemi odmerki pa slabih 770 tisoč. Hitri antigenski testi na novi koronavirus bodo od 23. avgusta brezplačni le še za določene skupine, za večino pa ne več. Vlada je namreč v uredbi o izvajanju presejalnih programov za zgodnje odkrivanje okužb z novim koronavirusom, ki jo je sprejela na včerajšnji dopisni seji, na novo določila upravičence. Tako se bodo iz proračuna zagotavljala sredstva za hitre teste za osebe, ki se iz medicinskih razlogov ne smejo cepiti, kar izkažejo zdravniškim potrdilom, ter za tiste, ki niso prebolele COVID-19 oziroma niso polno cepljeni, lahko pa povzročijo širjenje COVID-19 s svojim delom ali ravnanjem v okolju, kjer obstaja neposredna nevarnost za širjenje. Kot so navedli v sporočilu po dopisni seji vlade, so to uporabniki zdravstvenih storitev, oskrbovanci socialno-varstvenih zavodov, osebe v zavodih za prestajanje kazni zapora, prevzgojnih domovih, centrih za tujce, varnih hišah, azilnih domih, integracijskih hišah in kriznih centrih za otroke. Ministri Evropske unije za okolje in podnebne spremembe so se na Brdu pri Kranju danes sestali na neformalnem zasedanju. Ministri so si izmenjali mnenja o zakonodajnem svežnju pripravljeni na 55, katerega cilj je 55-odstotno zmanjšanje emisij toplogrednih plinov do leta 2030. Kot pravi okoljski minister Andrej Vizjak, bodo zagotovili koherenten in celovit pristop pri obravnavi posameznih dosjejev na vseh relevantnih delovnih skupinah in formacijah sveta. Ministri smo na neformalni razpravi pozdravili pripravo svežnja strani Evropske komisije ter poudarili, da je dobra osnova za nadaljno usklajevanje. Med predlagami ukrepi so med drugim uredba o trgovanju z emisijami v sektorjih prometa in stavb, poostritev sedanjega sistema Evropske unije za trgovanje z emisijami, ukrepi za preprečevanje selitve virov ogljikovega dioksida, večja poraba in proizvodna energije iz obnovljivih virov, večja energetska učinkovitost. Pri tem bo seveda tudi ključna vloga predlaganega podnebno-socialnega sklada, katerega namen je zagotoviti enakost vseh gospodinstv v času tehnološke preobrazbe. V ETS bo sicer na novo vključen tudi pomorski promet. V razpravi je seveda veliko držav izpostavilo tudi potrebo po podrobni analizi predloga na njihove nacionalne ekonomije, kakor tudi prebivalstvo. Naš cilj je uravnotežen prihodni podnebno-energetski pravni okvir, s katerim bomo dosegli dogovorjene podnebne cilje. Delitev bremen med državami članicami mora biti pravična in stroškovno učinkovita, k temu pa morajo prispevati vsi gospodarski sektorji. Slovensko predsedstvo meni, da je učinkovito doseganje ciljev vsake države članice ključnega pomena in seveda tudi prožnost pri tem. Hrvaški policisti so v soboto ustavili tovornjak s polprikolico slovenske registracije, ki ga je vozil 24-letni državljan Bosne in Hercegovine. V tovornem delu vozila so bili številni tuji državljani brez osebnih dokumentov. Po navedbah hrvaške policije je šlo za državljane Bangladeša in Pakistana, ki so nezakonito vstopili na Hrvaško. V tovornem delu vozila je bilo kar 128 oseb. Hrvaški kriminalisti
so tudi ugotovili, da sta se pred tovornim vozilom v osebnem vozilu registracije Bosne in Hercegovine vozila 27-letnik in 24-letnica, ki naj bi opozorila voznika tovornjaka, če bi opazila policijo. Vsi trije državljani Bosne in Hercegovine so končali v priporu s kazenskimi ovadbami. Državljane Bangladeša in Pakistana pa so namestili v centre za sprejem tujcev. V zadnjih dveh mesecih strani ustavnega sodišča padajo odločitve o neustavnosti vladnih odlokov v času epidemije COVID-19. Ustavno sodišče je navedlo, da je prepoved protestov nujna samo v primeru, če obstaja resnična nevarnost, da bodo protesti povzročili posledice zavarovane pravne dobrine, ki jih ni mogoče preprečiti z drugimi, manj strogimi ukrepi. Odločitve ustavnega sodišča mora vlada vsekakor spoštovati. A je pomembno tudi izpostaviti, da slednje razkrivajo neustavnosti, ki so veljale skoraj ves čas samostojne Slovenije. Ustavno sodišče namreč odločilo, da je zakon, ki ga je leta 1995 sprejel LDS in SD, neustaven. Prav tako pa je tudi neustavna odredba, ki jo je pred odstopom vlade podal Šarčev minister za zdravje Aleš Šabeder, s katero je tudi sam omejil gibanje na javnih mestih. Poglejmo še vreme. Popoldne bo večinoma sončno, v notranjosti bodo nastale krajevne plohe in nevihte. Jutri bo precej jasno. Danes bo po večini sončno, predvsem sredi dneva in popoldne bodo nastale krajevne plohe in nevihte. Najvišje dnevne temperature bodo od 25 do 28 na Primorskem okoli 30 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, na Primorskem bo dopoldne pihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 11 do 17, v krajih z burjo okoli 20, najvišje dnevne od 26 do 29 na Primorskem do 31 stopinj Celzija. Dragi gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko za enkrat, z vami bom zopet v večernih novicah.